Ko vzgajamo sadike doma, moramo za njih najti idealen prostor, da ne dobimo pritegnjenih in pa bledih sadik, ki so posledica premalo svetlobe ali pa previsokih temperatur. Mi da smo riskirali najljubši del v hiškotu, ki je najbolj osvetljen in hkrati dovolj hladen, da pa dosežemo kakor toliko dobre pogoje, pa si pomagamo z namenskimi lučmi. Prostor pospraviva in najprej dodava verige ter nastaviva kavlčke, da se tu obesi ohišje luči. S kavlčki in verigo se kasneje nastavlja višina luči. Prineseva OSB polico in nastaviva ohišje z lučmi nad to ploščo na dovolj visoko točko, da na police potisneva še sadike. Nato luči spustiva čim bliže samim rastlinam za boljši izkoristek absorpcije svetlobe. Tu gre za staro ohišje industrijskih luči, katerim sem zamenjal žarnice z namenskimi žarnicami za vzgojo rastlin, da oddajo rastlinam pomemben spekter svetlobe. Te žarnice prepoznate po oznaki fluoro in svetijo vijolično. Druga izbira po nasvetu prijatelja Aljaža Plankla so žarnice z oznako 865 Lumilux. Te oddajo pravilni spekter svetlobe za rastline, a svetijo belo. Strošek električne porabe za en komplet pa je nekje 10 centov na dan. Luči svetijo nekje med 8 in 12 ur dnevno. Z idealnimi temperaturami za posamezno rastlino ne komplicirava, ker je to nemogoče ustvariti za vseh 20 rastlin hkrati. In zaenkrat to počnemo tako povrtičkarsko, kar v notranjih prostorih. In v teoriji to pomeni, da rastlina rabi nekje med 18 do 22 stopinj Celzija in pa od 8 do 12 ur dnevne svetlobe. Za kalitev pa je najboljš nekje kar nad radiatorjem, kjer je za 4 stopinje topleje in ne potrebuje seme takrat svetlobe. Ko pa opazimo, da seme vzklije, takoj prestavimo posodico na svetlo in pa hladnejše mesto. In to je tukajle, ker je v bistvu zdaj ravno malo nad tisto idealno temperaturo in v bistvu vse rastline zelo uspešno rastejo. Tako si z namenskimi lučmi lahko ustvarimo idealen prostor kjerkoli v hiši, tudi tam, kjer je mičken hladneje in zaenkrat ni dovolj svetlobe. Rastline bodo na tem mestu vse dokler ne grejo za en teden ven na utrjevanje, preden se jih presadi na prosto na gredo. Tjaša, kaj sem vse povedal? Jaz komaj čakam rastlinjak. V bistvu je to, ker tole kar odzema prostor. V glavnem, delite, sledite in komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.